hotel smo izraziti nestrinjenje, da bo Slovenija pač šla v NATO. Ne? Danes Slovenci vidimo svobodo v vključevanju. Danes je čas vsesplošnega vključevanja. Nasploh ljudje ne dvomijo, da je bolje biti notri kot zunaj. V prvem preddverju Cankarjevega doma so udeleženci nocojšnje proslave imeli kaj videti. Država je bogata, lahko vam bo dala vsega, če bote želeli. Kdo vlada v Italiji? Berlusconi, fašisti! Kdo vlada na Koroškem? Kdo vlada na Koroškem? Kdo nas bo branil? Neki ti bravam. NATO nas bo branil. Kar je zadnji mesec padla podpora NATO občutno. Svobode govora glede te teme, spravi glede vstopa Slovenije v NATO, svobode govora tukaj ni več. Nacionalka je blokirana s strani pro-NATO-skih politikov, ki ima preprečljiv konsens znotraj parlamenta, ne pa znotraj naroda, ker se vidi na taki akciji in podobnih. Mi smo tukaj prišli ne rušiti proslavo, ampak rušiti tebe, Rupel. Kličejo nas nasilje, da bi skrili svoje nasilje. Kličejo nas neumni huligani, čeprav nas sploh ne poznajo. Hočejo razbiti naše gibanje, ker uporabljamo različne taktike. Zami borbo kot svoj način življenja, z rožo ali s kamnom v roki. Imaš pravico izbrati si svoj način boja za enakopravno družbo. Lahko nas ubijajo, vendar ne morejo ubiti vseh. Lahko nam zlomijo kosti, vendar ne našega duha. Smo kot vsak teden delali tudi na kongresnem trgu hranjene bombe akcijo, ne, pri kateri so se pridružili tudi ene druge skupine, ki so razdeljevale sladice in ostale stvari, ne, tako da se nas je zbrali kar neki. Po tej akciji smo podnačrtovali še akcijo Kritična masa 2002. To je bil namen, je bil, da gremo s kolesi čez mesto in s tem prikažemo, da je naše mesto oziroma center mesta Ljubljane preveč nabit za avtomobili s parkiriščnimi prostori. Joj, pa te se nam zelo.
se nas je zbralo okrog 30 kolesarjev plus pešci in smo šli pač po tej glavni cesti slovenski, smo šli s kolesi in okrog centra in okrog tudi parlamenta in vlade in s tem prikazali svoje mnenje. Danes je 1. maj, lep sonček, zabavno lepo vzdušje. Danes nismo sami, danes se manifestacije, akcije in demonstracije globalnega odpora proti kapitalizmu in neoliberalni politiki odvijajo po celem svetu. S tem prikazujemo svojo idejo o proti globalizaciji, proti kapitalizmu. In danes smo tu, da pokažemo svoje nestrinjanje in da odrekamo legitimnost sedanjemu obstoječemu sistemu. Zdaj se bo po mojem čez par let, da bo tudi vidna večja represija policije na skuteranje, na akcije, na kakršnekoli ideje. Ampak nam je dost in gremo zaradi tega tudi na ulice. Open your eyes, time to wake up. Enough is enough, is enough, is enough. Open your eyes, time to wake up. Enough is enough, is enough, is svobode, do dostojanstva in do blaginje je pravica vsakega. Politika NATO je skregana z ideali razuma in demokracije, je politika zastraševanja z vojaško silo in grožnjami. Vkolikor se ne ravnamo po njihovih pravilih, smo opleli. Nasprotujem obstoju organizirane kriminalne združbe NATO. Dojmo se zavedati, da je proti globalizacijsko gibanje se že v samem začetku izgradnje tega gibanja soočilo z nasilno reakcijo vladajočih struktur proti katerim se bojo. Danes se je danes zbralo okoli 50 predstavnikov različnih nevladnih skupin. Svetske ulice pa so danes popestrili tudi demonstranti, ki so protestirali proti globalnemu. Vrakom gre tudi v prestolnici, ki naj bi danes doživela višek tako imenovanih majovskih dnevov, vendar pa...